Zdaj pa so možgani naših tekmovalcev že dodobra ogreti, še dobro, kajti pred nami so hitre celice. Tokrat se morata ekipi za odgovor prijaviti, če boste odgovorili pravilno, pa prejmeta po 2 točki za vsak odgovor. Najprej preverimo, koliko poznate britanske pevce. Pa začnimo s prvo hitro celico. Vijoličasti. Harry Styles. Harry Styles je pravilen odgovor. 2 točki za vijoličaste. Bravo. Pa gremo na drugega pevca. Rumeni. Ed Sheeran. Ed Sheeran je seveda pravilen odgovor. 2 točki tudi za rumene. Še zadnji angleški pevec pa je... Vijoličasti. Robbie Williams. Robbie Williams je pravilen odgovor. 2 točki za Šmarčane. Mi pa se bomo pognali k drugi trojki hitrih celic. Iščemo otroške skupinske igre. Ponavadi se jih igramo na prostem. Pa začnimo s prvo. Ristanc. Rumeni, ja, počakajte, da vas pokličem, ampak pravilen odgovor je seveda Ristanc. Bravo, 2 točki za rumene. Pa gremo na drugo igro. Vijoličasti. Gnilo jajce. Gnilo jajce je seveda pravilen odgovor. Izmenjevanje točk, odlično. Mi pa gremo še na zadnjo igro. Ta pa je malce daljša in vam je delala nekaj težav, in sicer iskali smo, ali je kaj trden most. In kaj je odgovor? Kamen, skala, kost. Kakor kamen, skala, kost. Mi pojdimo na zadnji sklop, iščemo tokrat velike reke, ki tečejo po ozemlju samo ene države. Začnimo s prvo. Vijoličasti. Volga. Volga je pravilen odgovor, seveda. Teče samo po Rusiji. Mi pa gremo na drugo dolgo reko. Mississippi. Seveda, počakajte, da vas pokličemo, ampak Mississippi je seveda pravilen odgovor. Teče samo po Združenih državah Amerike. In še zadnja dolga reka je... Ta pa je bila tudi malce težja. Najdaljša reka, ki teče po ozemlju samo ene države. Jangtse Kiang po kitajski. Ste že slišali? Dobesedno pomeni dolga reka.